17, 18, 18, 21, skupaj kar 74 nesreč na tem odseku med leti 2008 in 2016 in kot vidite, število prometnih nesreč narašča, kar me ne čudi, ker je prometa ogromno. Smo pa na srečo v mestu, kjer so hitrosti majhne, zato je pri vseh teh nesrečah do hujših poškodb prišlo samo v enem primeru. Glavni razlog za trke je seveda neupoštevanje pravil prednosti, sta pa tudi premajhna varnostna razdalja in vožnja po napačnem pasu. Si kar predstavljam, da je marsikdo zmeden, ko pride do tega Y-a in potem hoče križišče čim hitreje zapustiti. Sem ter tja je kdo nepazljiv in zapelje na nasprotni pas, pa tam oplazi kakšen nasproti vozeč avta, ali pa je kdo malo premalo pozoren, avto pred njim se obotavlja, pa imamo. Planov za ta odsek trenutno ni. Leta 2013 so tukaj namestili zvočne zavore in table za usmerjanje ter obnovili talno signalizacijo. Tudi oglasnih tabel na tem delu ni, zato izgovori v stilu, če sem pa bolj ubebo na plakatu, odpadejo. In to pomeni, da sami bodite bolj pozorni. Očitno je križišče zaradi same umestitve med hiše in zaradi gostote prometa pač zoprno, popraviti pa ga ni mogoče. Vedno govorimo, da sta med vožnjo nevarna poraba telefona ali pa preglasna glasba. A so tudi reklamni panoji lahko nevarni? Veliko motivcev, kateri vplivajo na nezbranost ali na neustrezno ravnanje voznika, tako v vozilu, kot izven njega. V vozilu zagotovo to mobilni telefon in ne samo telefoniranje, ampak tudi uporaba socialnih omrežij, brskanje po telefonu, pisanje SMS-ov in tako dalje. Zaradi tega smo tudi na Agenciji za varnost prometa v letu 2017 naredili eno resno raziskavo, znanstven preizkus z nevroznanstveniki, kjer smo ugotovili, na kakšen način in koliko vpliva uporaba telefona med vožnjo in smo seveda ugotovili, kako so možgani, oziroma možganske kapacitete zasedene in kljub temu, da mi gledamo na cesto, pač ne vidimo, ker so naši možgani druge z mislimi pri pogovoru, pri SMS-u, pri tipkanju in tako naprej. Seveda tudi glasba, razne drugi ekrani, uporaba opreme, ne nazadnje tudi kajenje v vozilu, vse to vpliva. Vendar je tako, je treba biti življenjski in ugotoviti, katere stvari malo vplivajo oziroma zanemarljivo ali pa smo se naučili z njimi voziti in živeti, katere so pa tiste, ki negativno vplivajo in dejansko vplivajo na povzročitev prometnih nesreč. Telefon zagotovo je ta. Ko pa govorimo o dejavnikov izven vozila, so pa seveda table velikokrat moteče in ravno zaradi tega v Sloveniji tudi imamo pravila, koliko stran od ceste morajo biti. Ne? Vendar kljub temu sem sam prepričan, da reklamne table seveda zmotijo pozornost voznika. Ves čas govorimo, kako pomembne so gume in če so na moji festi res dobre, še ne pomeni, da so tudi na vašem avtomobilu. Veliko voznikov niti ne ve, koliko profile imajo, ne vejo, koliko stare gume imajo in to bomo preverili danes, tiste osnovne parametre. Vse veste, gume so naša edina stična točka s podlago in površina vseh štirih je velika samo toliko kot tale list A4, zato jim je treba posvetiti precej pozornosti. A v šoli vožnje rečete kakšno o gumah, daj? Seveda, v prvi fazi pokažemo te najbolj pomembne simbole, za katere mora vsak voznik vedeti, kaj pomenijo. Pokažemo tudi, kje preberejo, koliko je pneumatika stara. Med samo vožnjo pa lahko tudi potem zelo hitro ugotavljamo, koliko naša pneumatika dobro deluje. Me prav zanima, koliko naši volan odsevijo o gumah. Tudi mene. Bova videla hitro, ne? Zelo. Ok, volanovci, danes boste pa s festo prevozili natančno nič cela, nič kilometra, ok? Bomo pa preverili tisto stvar, ki je v bistvu edina stična točka s podlago. Kdo ve, o čem govorim? Guma, tista prva. Pejte. Povej mi, je to letna ali to zimska guma? Gre za letno pneumatiko. Ok, pa ima dovolj profila? Več kot dovolj. Kako veš? Po teh markerjih v gumi. Ok. A ima dovolj profila? Bi mogel zmer tlela nekaj. Ja, jo, ima. Kako veš? Blizu naučil te točke, 3 mm. Ok. Oziroma 1,6. Koliko pa je stara? To je pa letnica, mora biti dotna. 18 letnik, 3. mesec. Samo eno malenko si se zmotil, to je 3. teden.
Tretji teden, ja. 0.3.18. Kaj to pomeni? To pomeni, da je v tretjem tednu leta 18 naredil. Rešeno. A to je tretji teden? 18. Bravo. Super, to si imel prav. Profil ima dovolj, si imel tudi prav. Ampak kako veš, da ima dovolj profila? Če je višji od tega indikatorja tukaj noter, pol ga je dovolj. Vidite, to so osnove, pa jih še ne obvladamo vsi. Če guma nima lamel in je takole gladka, je gotovo letna. Tudi globine profila ni več treba meriti s kovanci ali čem podobnim. Znotraj je takšen indikator. Letna mora imeti vsaj 1,6 mm, zinska pa 3. Tudi starost gume oziroma datum proizvodnje lahko pogledate sami. Poiščite oznako DOT, poiščite zadnje 4 številke, prvi 200 teden, zadnji 2 pa leto. Evo, naši volanovci so za svojo požrtovalnost dobili kup darilc in bone za nakupe tukaj v Holandiji. Enega bomo pa še posebej nagradili s tole festo za 3 mesece, da bo res lahko pokazal, kako varen je za volanom.